Ej, folk, meni se malo zdi, kot da z Lukotom Marčetičem ni čisto vse v redu. Ne vem za vas, ampak meni je v tem zadnjem livestreamu delovalo, kot da ni čisto pri sebi. In to ni hejt ali kaj podobnega, drugače so mi njegove stvari ful v redu. Že od desna stran jajca mi je kar cool, ali pa to je Bojan, z Nikotom zagode. Popoln neznanec, a krati si mi kot brat. Pridi. Pridi in objemi. Dovolj. Se boš še razvadil, prekleto. In koliko časa si ti v gostu? Zakaj me prekinjaš? Fak, Niko je car. Pa Sveni namjer. Kva zdaj stojiš, pizda? Ajde, megla. Pač res same klasike. Še pr hostar mislim, da so oni Niko ful izboljšali. Veš, kakšne možnosti razširjenja ima ovaj objekat? Međutim, treba je nekva finančna investicija. Ali ja mislim da ovdje može procvjetat ko pupoljak u ožiljku. Kako kažete vi. Kužim. Samo ovo je sve drvo, stari. To padne kiša i sve se raspadne. Samo zdaj pa ta njegov zadnji live stream, ne vem, to je bilo res totalno čudaško. Ne vem, glej, sami ocenite. Ampak to je pa hkrati priložnost, da spremenimo sistem, kakršnega smo poznali in da začnemo resno pogovarjati o tem, kako najti bolj pravičen, bolj socialen sistem, kot ga imamo danes. Mogoče o tem kasneje na drug odgovor. Kaj the fuck? Našel sem ga, ker sem slučajno googlal Luka M, da vidim, če je majster dal ven kaj novega in vidim, da ima nek nov Facebook live in rečem, ajde, gremo pogledat. Smo gledali brez zamire, ampak to je bilo nekaj najbolj dolgočasnega na svetu. Ustavno sodišče je, kot ste videlo v petek, sicer prevzelo eno to presojo v obravnavo, ampak ni pa sklenilo, da je neustavno. Mi smo prejeli precej pobud glede tega in danes smo predstavili našo pobudo, ki smo jo naslovili na ustavno sodišče, kjer dokazujemo spravno argumentacijo, da je ta stvar neustavna. V prejšnjem live streamu je vsaj vozil kamion in zbiral denar za ljudi v stiski. Zdaj pa samo sedi in govori, kako bi drugi ljudje mogli zbirati denar namesto njega. Ne res brez zamere, Luka, samo kaj the fuck je bilo tole? Vsi smo zdaj malo pod stresom zaradi karantene, ampak na te pa res ni dobro vplivala. Mislim, ti pa začne kar zanašati v neke teorije zarote. Glede nove vlade Janeza Janše, ki je mi nismo podprli in kot vidite, poskušamo na vseh točkah to vlado držati nazaj, ker dejansko za izgovorom korona krize predvsem utrjuje svojo oblast. Najprej je pomenjala vodstva policije, vojske, vojaško obveščevalne službe in tako naprej. Skrbi ga, da bo vlada kar uvedla diktaturo kot v Severni Koreji ali pa Kubi. Sorry, ne vem, ampak res zveni malo paranoičen, vsej meni. Mislim, vse je cool, da vedno furate neke napol zmešane like, ampak tukaj je šel že malo bolj daleč kot ponovadi in res začenje že skrbeti. Luka, jaz res upam, da to vidiš in da se s kom tudi posvetuješ. Glej, res nimam nič proti tebi, rad bi samo, da nehaš s temi blodnjami, ker res zvenijo že nekam neuravnovešene. Nič, to je bilo to, samo eno kratko sporočilo za Lukota, z navadnimi videi pa nadaljujem hmalo. Čau!